Ni tako dolgo nazaj, ko sta prijateljeva starša kupovala nov majhen avtomobil, pri katerem pa je bil pogoj samodejni menjalnik. No in takrat sta ugotovila, da skoraj noben predstavnik ni na voljo v takšni kombinaciji. Če pogledam danes, zadeva je precej drugačna, ker so skoraj vsi majhni avtomobili na voljo s samodejnimi menjalniki, so pa na voljo samo pri določenih opremah in pri določenih motorjih. Torej ste še vedno precej omejeni. Kupcev s takšnimi željami je očitno premalo, da bi bil nabor opcij širši in hkrati dovolj, da so sedaj praktično vsi predstavniki na voljo s samodejnimi menjalniki. Razlike? No, pri porabi se ne pozna kaj dosti, menjalnik je dober in dovolj hiter, celo funkcijo sport ima, ki paše Fiestinemu karakterju, je pa najbrž glede na profil kupcev čisto nepomemben. Največkrat takšne menjalnike v tem razredu kupujete starejši, ki pač potrebujete več enostavnosti in več lagodja. No, takšna Fiesta z opremo Titanium vas bo stala dobrih 16 tisočakov, pri čemer bo samo samodejni menjalnik dodal dobrega tisočaka in pol. To ni malo. Je pa na voljo ta menjalnik tudi pri drugih paketih opreme, tako da Fiesta je lahko cenejša, ampak samo v kombinaciji s tem motorjem oziroma starejšim 1,6 litrskim, ki pa ni toliko prepričljiv. Je pa avtomobil tudi v tej kombinaciji praktično ohranil vse svoje lastnosti. Še vedno je skoraj enako zabaven, enako super, pelje se Fiesta še vedno najbolje med tekmeci, še vedno je med najmanj prostornimi in tudi tale armaturna plošča je že malce zastarela. Tokrat je predebel še volan, celo za moj okus. Sicer pa je tole prijeten avtomobilček, s samodejnim menjalnikom pač še nekoliko enostavnejši.